50 let netrudnega delovanja društva Ansbora, 33 izvedb festivala Senjambeleške pjesmi, za katerega je bilo napisanih 408 pjesmi. Samo ateli podatki, sami ateli podatki povedo, vice ko stuo besijet, kaj je, a kak pomen ima naše kulturno društvo Rečan Aldo Klodič. Bogato je pardijelo, a na telo pardijelo sta lahko močno ponosni vsa Rečanska dolina, ne samo pa vsa Benečija. Društvo se je rodilo leta 1969, kar tle par nas so bili res težki časi, težki cajti. Vse sile so delale prot nam, Slovencem, a jasno je bilo rečeno, da nas je treba zbrisati. Ljudje, ki takrat so bili naša največja bogatija za preživeti, so bili prisiljeni iti proč, kjer taka je bila propolitična želja. Če pomislimo, da je občina Kamun Harmak takrat je štev vicku 1000 prebivalcu, do nas jih njema še 350. Pa trde korenine, ki so držale vezane ljudi, a tudi želja za nas zgubiti dušo, so bili tista gonilna sila, ki je dala in je dajala moč našim prednikom se odprijeti, a ne pusti, da se zgubijo naša kultura, naš jezik, naše tradicije, naše pjesmi, a tudi naše molitve. Če je še kje ostalo, je brez drugega gotovo njihova zasluga. Kulturno društvo Rečan je bilo vedno v prvi vrsti tudi, kar je bilo treba zahtevati naše pravice. Če pomislimo, da kar so zaperjali prvo in tudi edino fabriko, ki smo imeli takrat do Nacemuri v Fornači Giuliane, potlek je 100 let dajala delo našim ljudem, delo kruh našim ljudem, Rečan je napravil in volantin, protestni volantin, in bilo je leto 1971. Že takrat nobeden medij, nobeden politik se ni oglasil. Društvo pa Rečan je vzdihnilo glas in je tudi poskrbelo za dati kupe en komitato za pravice delavcev, ki so se ušafali na sred poti. Ja, če pomislimo, kaj smo dosegli v teh letih, moramo tudi poštudirati, da Rečanska dolina je bila nimara vedno bolj zaugnana kot druge doline tle par nas. Je bila bolj pogumna, tudi motivirana. Smo bili srečni, ker smo imeli dragocene in velike može, ki so temu boju posvetili celo življenje. In od tistih, ki jih nijedic med nama, se moramo zmisliti na pre Rina Markiča, pre Zelja Romanina, tudi Rinalda Luščaka, Dorica Predana, Anna Sevija, tudi Nalda Klodiča. Oni so znali prav približati mlade sile in stati blizu in zaupati, so znali držati kupe ljudi, ali so tudi prehitijali čase, so videli daleč naprej. Do nas naše društvo gleda pejati naprej njih delo. Imamo tudi mi, znam, mlade sile, ki so zrasle prav v telim duhu.